Itak sem veril, da tole ne bo delalo čudežo. Pogoni tudi pri takšnem Capture Outdoor, le na sprednji kolesi, so pa tile programi uporabniko poskušajo avtomobil s pomočjo elektronike na slabših podlagah najti nekaj več oprijema. Ampak so tudi tukaj gume enake kot pri običajnem, prav tako pogon, zato ni bistvenih razlik. Capture Outdoor ima tudi sprednje luči malo drugačne in s tem 81 kW motorjem povezan menjalnik ima 6 stopen. Dodatna prestava je dobrodošla, vseeno pa poraba hitro naraste nad 6 litrov, kljub temu, da pazim in imam vključeno funkcijo Eco. Res pa je, da sem se med testom večinoma vozil po avtocesti in tukaj je tale najdražji motor v ponudbi dejansko najboljši. Kar me najbolj zmoti je plastična notranjost. Dobro, tale trda plastika tukaj še ne toliko, vsekakor pa tale ceneno napravljen volan, ki ga ni prijetno držati v rokah. Poleg tega ne ponuja dovolj povratnih informacij in tudi nasploh Capture zelo hitro z nosom rine iz zavoja. Dodatna oddaljenost totalna Lego preveč vpliva. Ampak vem tudi, zakaj vam je tako všeč. Ker dobro izgleda, simpatičen je, pa še križanec, tako da je na nek način že tudi statusni simbol. Ob umirjeni vožnji pa niti opazili ne boste, da je vozniško gledano dokaj neprepričljiv. Pazite edino, da ga ne zamenjate za kaj hudo terenskega, ker boste kljub takšni posebni različici outdoor hitro kje obstali.